Živijo, favorici so nazaj. Kaj, koliko cajtek že nisem naredila? Po mojem sem ta zadnjega naredila en let nazaj, dve let nazaj. In ja, vsake tog časa postanem obsedena z določenimi stvarmi, ki bi mi jih rada predstavila. Danes, na primer, lahko začnemo z make-upom. In sicer najdla sem idealen svinčnik za obrvi, ki je nadomestek benefitovega, ki sem ga imela prej. Imela sem benefitov navaden svinčnik za obrvi v barvi 03, ki je bila taka super rjavkasta, siva rjavkasta, ampak ti svinčnik pride 18 evrov in za nekoga, ki si vsak dan obrvi dela in ki sem ga porabila v enem mesecu pa pol, mi je bilo pač 18 evrov malo velik za svinčnik za obrvi, a ne? In sem se odpravila v DM in sem obrnila na vse ostale drugerije in sem najdla Depora Milano v isti taki zelo izredno podobni barvi. To je Debora Milano 24 ore extra eyebrow pencil v barvi 01, ki je sicer tako v pakungi zelo zavajajoče olivna zgleda, ampak je to to. To je pač dejansko to, kar vidiš na mojih obrveh in se totalno poklapa z barvo mojih las, ki so isto tako temno rjave, ampak hladno temno rjave, ne toplo temno rjave. Kar imam ponavad ful problem z iskanjem tazga svinčnika, ne. Ful mi je všeč, zato ker se takole ven... Aha, tudi tega imam že na koncu, to je to, kar mi je še ostalo od svinčnika. Pa ga imam dva meseca, en mesec, nekaj tazga, ampak... A veš, ta svinčnik je par evrov, ne vem, 3-4 evra in niti ni panike, pa če vsak mesec novega kupam, ne. V glavnem, na eni strani je tanjši kot na drugi strani, je bolj debel. In lahko ful res lepe detaljne obrvi narediš z njemu. Poleg tega, da gre pač men pa noter, to mi je vedno všeč. In na drugi strani ima to ščetkico, da si lepo obrvi narišeš. Tako da, moje obrvi, ki jih vidiš zdaj, to je sam ta svinčnik. Fertik, 2 minute zjutraj, to je to. Take stvari so mi všeč, ko so praktične, ki hitro narediš, ki zadeva gre čez. Ok. Naslednji moj favorite make-up produkt, ste ga videli že 100-krat, sploh če ste se gledali kakšen MeTime škatljica video, ga imam že nekaj cajta, sicer toliko cajta, da je pač dol zbrušen, kaj sploh je zadeva. Je pa to L'Orealova La Palette Nude paletka v barvi 01 Rosé. In imaš take ful, ful, ful fletkane barvice, ene so shiny, ene so matte. Grejo pa tako od rozkaste do rjave, do vijolčne, do mečkan sivkaste in so ful dobre za vsak dan. Da ne govorim, da mi je ful fajn, da je paletka ful mehna in ful oska in da jo lahko vrčem sabo v vsako torbico in da ima zraven čopič, ki je dejansko tudi uporaben čopič, ker ima tudi ta zablendat konc, ne sam gobico. Tako da večkrat se je že zgodilo, da sem pozabila svoj čopič sabo vzeti in sem si tudi s tem lahko naredila na hitrico zadeve. Luškano so pigmentirani, zdaj če hočeš ful nekega pigmenta, ga ni, ampak se da tako lepo za vsak dan pa ful različnih make-upov narediti. Jaz ponovat uporabim shiny odtenke, te bela, roza pa tega ta oranženga, ta je dejansko oranžen, pač ful so sprane barve tle na kameri. Ampak ja, te tri uporabim za tle na vekico. Pa pa gor v crease, v gubo, pa po tem delu, še višji, nanesem te dve rjavkaste, ta svetlo rjavo, pa ta temno rjavo. In če rabim pol pa še bolj, ne vem, za večeren smoky look narest ali pa karkoli, dodam pa še to sivo. In mi je ful fajn lih zaradi tega, ker je tok raznolika, ker jo lahko uporabim za vse različne stvari, ker grem dejansko grem lahko na morje ali pa nekam, kjer vem, da bom pač imela tako nastope javna pojavljena, da bom skozi na kameri in lahko to zadevo vzamem in mi ta stvar, da čisto vse barve, da ustvarjam vsaj 10 različnih lookov. A ne, če jih pa malo bolj na debelo daš barvo gor, pride pa malo bolj do izraza. In to mi je najbolj všeč. 2 barve, 3 barve, zjutraj, na hiter, gremo ven, to je to, fertik. Naslednji favorit, teli čeveljci, jih imam tudi že izredno dolgo časa, zato sem že mečkan vidi, da so mečkan pohojeni, ampak ne vem, nikoli jih v bistvu nisem ful nosila, ker so me vedno malo žulili, malo so bili trdi. Kupila sem jih pa v Topshopu po moje ne 2 leti nazaj in sicer, ker sem videla mojo najljubšo youtuberko, kar se tiče outfitov, Tess Christine,
ki jih je imela v enem outfit postu in sem bila tako, oh my god, če bi to imeli pri nas, to bi bilo čist zakon, ker te čevli so mi pa tako hudi. Barvne kombinacije, čist moje, mečkan kačjega vzorca, lih tako malo, da se nekaj dogaja, nizka peta, tako da ne zgledam preveč ogromna, fajn, da se zapne, fajn se hod v njih, to mi je najbolj čuden, da se dejansko ful dobro hod v njih, sploh zdaj, ker sem jih lepo uhodila in so ful v redu, ker ponavadi se izogibam kupovanja čevlom v trgovinah, ki so namenjena oblačilom, ker v veliki večini primerov pač niso prav hudo dobri, niso kvalitetni čevli, pač so taki, da hudo zgledajo, ampak ponavadi noga v njih umre, a ne. Ampak te so se pa dejansko, zdaj, ko so se razhodili, so ful dobri in letos jih dejansko ful nosem. V glavnem Topshop, ene dve let nazaj, koliko so bili? Bili so znižani. 35 evrov? Nekaj tazga. Naslednji favorit bo malo smešen in malo čuden. In sicer, izolir trak za limanje skupaj podlage, izolacijske podlage, ki gre pod laminat. Zakaj, Tjaša, bi to bil tvoj favorit? Zaradi tega, ker smo z Nejcem mogla tle zrihtati uno ta drugo sosedno sobo, kjer imamo zdaj pisarnice noter. In sva uporabljala ta trak in sva ga kupila in tako. In potem gre Nejcu ful na jetra, ker si jaz praskam te moje ranice, ne? Naprimer, tukaj imam eno, ki imam že tako dolg cajta, da če greš dejansko moje video za nazaj pogledat, boš videla, da imam skos ranico tle, a ne? In ta rana se enostavno ne pozdravi, ker sem jaz živčna, jaz to tako izražam, da pač praskam rane. No, pač tle je ena, pa tle je ta druga, pa na hrbtu imam eno, pa na kolenih imam dve. In pač nekaj se je to začel tok jezit, da jaz se ne zavedam, kdaj se to začnem praskati. Enostavno sam roke grejo po svoje in nimam nobene kontrole nad tem. In se probam odvadati že ful dolg cajta, a ne? In je nec tale shiny trakec razrezal na mehne koščke in me polimal celo in me zaflajštral. In je bilo tako, na začetku mi je bilo tako, ok, to bom nosila, zaradi tega sam, da se pač, da bo tako zoprno, pa tako awkward, pa ven sem šla s tem, pa na sestanke sem šla s tem, lej. Folk me je sprašal, pa kaj stika cel vesolc, ne? Ampak ja, to zato, da se neham praskati, zato, da je pač tako zoprno, da mi bo zoprno imeti to gor in da sem rajš nehala praskati, kot pa da bi se mogla še s tem limom limati stvari. Največja fora pa je bila, da ta lim niti ne zalima ful dober in tisto, kar zalima, ne vem, tako, koža se ful dober pod tem celi. Tako da pač ne uporabljati za flajštre, no, prosim, ker pač to ni namenjen temu, ampak je deloval tudi v tej smeri. Tako da ja, selotejp za izolacijo od laminata. Dela dobro. Pa še ta zadnj favorit je pa en app. In sicer je že ful dolg cajta sem iskala kakšne appe za to-do liste, za to, za uno, za tretje. Najdete ene sisteme, kako zvišati produktivnost. Mislim, da je to nekak tak quest, iščemo to vsi nekak, kako povečati svojo produktivnost, kako narediti več. In jaz sem nekak ob Google Calendarju, svojemu planarju, rabila sem še nekaj na telefonu, imela sem nekaj za to-do listo, ne? Imela sem listke, da si zelo rada one ta male ta živobarvne post-it listke napišem, ampak te post-it listki pol ostanejo pri mojemu računalniku pred mizo, ne? In ker si nekje druge in ker si tako čak, kaj tam še danes naresti? Ti to ne pride zelo dosto upoštev. Zato sem rekla, rabim nekaj v telefonu. Ja, lahko bi uporabljala Evernote, samo v Evernoteu imam ostale stvari in imam bolj tako ta pomembne zapiske, ali pa če rabim kdaj res si tako kaj na veliko zapisati, pa imaš Google Keep, imaš vse ostale zadeve, ki pridejo že s telefoni, imaš na iPhonu Reminders, Notes, vse živo. Nobeno teh mi ni bil prav zelo hudo všeč, a ne, nekak z nobenim se nisem prav hudo razumela, noben me ni pripravil do tega, da bi app večkrat odprla, šla pogledat, šla na rest, bila zadovoljna, ker sem to naredila, da bi imela neko organizacijo okoli tega, a ne. In pa sem najdla en blog post, ki pa ena beba rekla pač Things app, to je pa to, to je pa the zadeva za nabavt. In to moraš absolutno imeti. In jaz ko gledam pismo, 9 evrov za aplikacijo, to je ful velik za aplikacijo, a ne. Ampak gledam tiste njene screenshote, pa tako pa sem rekla, nič, daj bom probala jaz to, pa da vidim.
9 evrov pa 9 evrov bomo preživeli, a ne? In dejansko, ko prideš noter, app zgleda takole. In imaš v bistvu inbox, kamer si vržeš vse to-do-je. Pol imaš today, kjer ti pač piše, kjer je moraš vse danes narediti, kjer jih imaš vse noter lepo razporejene. Lahko si naštimaš deadline, lahko si naštimaš vse, kar si lahko naštimaš v navadnem appu, ampak način, kako ta deluje in kako pač, ko jaz odprem zjutraj today in me to čaka in je vse overdue in moreš narediti in tako naprej, je neki tak urgency, da hočem spraviti tisto cifro zraven appa na nulo, da jo ne bo. Ne, da bo pač 9 tam gledala, ne? In noter si zapisujem od kakšnih takih večjih projektov, ki imajo več, čekaj, naprimer tole, čekaj, tole, evo tako. Naprimer, od kakšnih večjih projektov, ki imajo po več taskov, ne, in jih lahko pol posamezne taske dol od checklistaš, do kakšnih takih čist, ki jih narediš v parih minutah, kakor, ne vem, pošel tistmu to, pošel temu uno, zrihti to, premaken to, nared to, lahko jih neštimaš, da se ti ponavljajo. Pač, ful, paše mi, všeč mi je, kako se zadeve swipajo, kako se zadeve prestavljajo. To je en redkih appov, ki dejansko deluje, v smislu, da pač, da nima bugov, da nima nekih, da je res v nulo premišljen, v nulo dodelan do konca, in za tisto, kar se uporablja, deluje popolno. In ko plačaš tistih 9 evrov, nimaš zraven nobenih oglasov, nič ti vmes gor ne skače, nič ti ne porivajo, subscriptiona, ki bi dobil še to pa to pa to, kljub temu, da ga narabiš. Res je productivity app. Plačaš si 9 evrov in za teh 9 evrov si dobil točno to, kar rabiš. App za produktivnost, a ne? Kaj mi je pol še ful všeč? Na upcoming imaš pol v bistvu, ti pokaže, kaj se ti v naslednjih dnevih vse čaka, kaj te čaka. Lahko daš tudi v eno škatlo someday, ki si tako, ok, en dan moram zrihtati vne svoje fotoalbume, vržeš to v someday box. Enkrat bom to zrihtala, a ne? In pol eno nedeljo, ki ti je dolg čas, pa si tako, jaz bi pa danes mogoče kaj naredila, a ne? In odpreš someday box in si tako, wow, so much things to do, a ne? Tako veliko stvari se lahko naredi, ja. V logbooku ti pa v bistvu vse za nazaj piše, kaj si že naredil, a ne? Tako da lahko pol tudi pogledaš, kjeri so bili najbolj produktivni dnevi, kaj si naredil v kakšnem mesecu, kdaj si posamezne stvari naredila. Ful fajn, lahko imaš tudi v bistvu posebej razne projekte narejene, a ne? Tako da si lahko stvari po projektih urediš. Naprimer, zelo zanimiv projekt je diplomirana družboslovna informatičarka, kjer sem si noter zapisala še vse stvari, ki jih imam narediti za do tega trenutka, da mi predajo diplomo. In je tako ful dobra motivacija, ker vidim točno, kjere stvari imam za narediti, kaj so posamezni koraki, kako bom do tega prišla in dokdaj najkasneje moram to narediti. In potem, ko si planiram teden za naprej, točno vem, aha, čaki, deadline za uno zadevo je čez 3 tedne, tako da mogoče bi bilo fajn, da jaz se začnem mal danes s to seminarsko obada, da bomo pol do takrat to naredili do konca, a ne. Tako da meni je dejansko, mi ful ustreza ta app, ful dobro mi ga uporabljati, ali bi lahko to nadomestila z barvnimi post-it listki, itak, da bi lahko. Ampak ja, mogoče, če kdo išče kakšen zanimiv app, pejte si ga pogledati. Nisem zihar, če obstaja tudi za Android, ne me za besedo prijet, bom pogledala, pa če bo link od spodi. Drugač pa ja, za iOS pride 9 evrov, nimam pojma, kakšna je cena za Android. Pejte si malo pogledati, prescrollati, če kakšen blog post prebrati, malo pogledati. Mogoče pa tudi za vas. To je bilo to od mojih julijskih favoritcev. Pač dej, lej, rabim malo spodbude, a jaz nadaljujem s favoritci, ali ne, ali kakšna je situacija, malo se še lovimo s tem kanalom, bomo videli, kam bo pršel. Dvomim, da bo šel čist na stara pota, tam, ki je bil prej, ampak se pa zelo vrača v to, da bo pač moj osebni outlet in pač tisto dobesedno, kar se bom spomnila, a ne. Tako da ja, to je to, lepo se imejte, se vidimo kmalu, adio.